V bistvu osnovna ideja predavanja je bila ravno v tem, ali bi lahko ponudili alternativni ekonomski sistem neoliberalnemu gospodarjenju, trenutnemu, ki prevladuje v svetu. V bistvu obstajajo alternativni sistemi, alternativni teoretični pristopi, ki se potem tudi izvajajo v praksi in ki dejansko pomenijo nekakšno alternativo neoliberalnemu gospodarstvu, vendar je osnovni problem, da se še vedno izvajajo precej na lokalni ravni kot nekakšna alternativa neoliberalnemu gospodarjenju v smislu razvoja marginalnih skupin. In tudi v bistvu na teoretski ravni ni popolnoma jasno, kaj lahko ti pristopi ponudijo. Ali popolno alternativo ali samo recimo polnjenje lukenj, ki jih neoliberalni gospodarski razvoj pušča za sabo. Kjer pa so te glavne recimo lukenje? Ja, recimo v kanadskem nivoju, tako imenovani community economic development ali razvoj lokalnih skupnosti, ki je v veliki meri temelji na nekih alternativnih principih lokalne ekonomike, precej apliciran razvoj staroselskih lokalnih skupnosti in na severni in v urbanih predeljih. In seveda osnovno zamisel je ravno ta, kako staroselske skupnosti, kot marginalne skupnosti, na nekem meru ekonomski razvoj vključiti v polni ekonomski razvoj, tudi v sistemu te globalne ekonomike, da bi dejansko te skupnosti do neke mere postale konkurenčne. Osnovni princip pa je, da se na bazični ravni tega razvoja zaščiti marginalna skupina, zaščiti notranji ekonomski model z nekim uravnoteženim pristopom vhodnega in izhodnega principa. To pomeni, da določene mere, da dajemo kot vhodno načelo državne subvencije, da določene mere strani države financiramo razvoj marginalne skupine in enega pripadajočega ekonomskega modela. Po drugi strani pa kot izhodno strategijo, v bistvu smiselno načrtovanje izhodne strategije pa mora biti ravno to, da ponudi lokalni ekonomski sistem marginalne skupine neke izdelke na trgu in sve posredno sistem tudi financira in dobi neki določen prihodek.